policah boste pogosto najdli dobre rdeče vina, ki so prišle iz novega sveta z navojnim zamaškom. Naj vas to nič ne moti, ker vino je že pripravljeno za piti in ni treba ga zoreti, ni ga treba starati. Zato odpiranje bo zelo enostavno. Zavrtimo in odpremo. Naj vas to ne moti. Pri rdečem vinu, spet kot pri vsakem vinu, ko za steklenico vedno obrnemo prema gostu, da se vidi etiketa in točimo. A slišite ta prijeten, malo svetlejši zvok? Obrišemo in pogledamo, kaj je v kozarcu. Kaj je prinesel ta Malbec iz Argentine. Da bomo gledali neko bistrino, ne bomo, ampak zato bomo na beli podlagi pogledali barvo. Je globoka, rubinasta barva, lepega, lepega rdečega odtenka. Potem bomo zavrteli, povohali in uživali res v celi pahljači krasnih, prijetnih vonjav. Rečimo ji cvetlica. Pripoznali bomo prezrelo borovnico, robido, zrelo malino, malo belega popra, mlečne čokolade ali pa tofuja. Oh, zelo sočno, mehko vino, suho. Malo taninov, ampak zrelih, zaokroženih, mehkih. Piše prijetne svežine in ponovijo se vsi ti sadni okusi drobnega jagodičevja, ampak še rdeča temna češnja, višnja amarena. Po okus ni ne vem kako trajen, je srednje dolžine, ampak zelo lep usklajen. Veliko sadnosti, srednjega alkohola in lepo izbalansirano, tako da lepo pitno, odlično vino.